Bude, Marty, bude. Marty's kid, Klaus. Bude. Could you pray? Bude, bude. U večeri pa kar lepo spat, bo treba zjutraj zgodaj vstati, pa živino gnet planino. Pa na šeko se merketa, bo striva drug teden. Bo. Momica! Ja, kje so pa mrt? Krava je šla most. No, Mojca, pogledaj, to je pa naš kekec. O, Mojca, kaže mi pa ne deklinimo do tle. Seveda. Ja, Mojca, ti pa nam smo mi dva. Ne, jaz sem že z mati jedla. Ha, bo pa za mrt to kaj stalo. Kekec, mene je strah. Ja se bojim bedanca pa pehto, ki hva jutro sreč v Oplani. Oh, daj že za spepa nekaj, to brez matke, družne. Ej, ali samo ti kraje v planino gledajo, imate še kaj krav? Ja, samo ti. Po prvič videl, bedanca pa pehto vam mogo sreča. Pa, to pa sta tudi gleda. Že me gleda. To sta gora te spredo. Oh, no ne bo tak usrane. Ti usrane? Oh, ti pa tvoji gorski strahovi. O, ne, no. Še za drek sem zagral. Kikac, da si idu te pehta tila zjutro z želzelično juho. Oh, ti pa tvoj predgrav. Ja, ampak bedan sklop se po celo spod planina. Reši, doktor Švedu, jaz se jih konačno bilim. Ah, ne, fanta! O, živijo, mama. O, če sem že tako hude. Zakaj pa? Ja, mleka ni. Kje imaš mlek, da imam ga nali, no? Mojca pa tudi že čaka. In že ste polivala noga naroda, no? Zdaj, ja, ne gledam. Ja. Mojca je že vse poštimala. Daj, kar noter je to le dnes. No, to se pa je vidla, King. Da, živ. Madonna. Kikac. Strah me je, no. Daj, gledam šti po skrbi, no, za Mojco. A ti že kaj umiril, da je gledalca? Ja, mi je umenjal pa. To sploh ni problem, to je samo naš vrne deva. Marija, mene tako skrbi. Oh, neš me skrbe, mama. Bože. Mojca pa se rešno še vreka. Marija. No, sej vas blača, ki je obiskal pa je gore v planinu. No, prav, v redu. No, jaz to še taj zmešam, pa pridem na žgance. Ja, ne pridem. Mama!
Gori na vrati. Hvala, mati. No, na mami, ne. Pašte na mojce. Dobro se imajte, ne. S Bogom! Vidimo, če dan te ide. Pašte na te kuće. Bomo, bomo. Spet mi je eno vse pasti pokradil. Le kdo je bil, le kjer rakun je bil to. Že dobil. Ne bil to tist kekec. Tist kekec bi lahko bil ta. On ima prav rad te žvali, kaj jih jaz ljubim. To je bil zihar kekec. Madonna, ej. Sam da ga dobim. Bom že pokazal, kdo bo koga ugral. Kozi rok, Madonna. Kaj pa je družne? Pa je stavo, ali. E, bom te vela, ki penem. Matrina. Romano, a to delo. Ta pehta. Promatle eno arsa devo. Ti pamži. Sej, takrat mi ni zraven, se lahko norce delajo. Že videl barabe majhne. Že vem, kdo mi tile pasti, ki je v njih, če pa je v takšno pa v pravi. Že vem, kdo bi to. Kaj na te vrti, a ono, ki se zajc. Noči, noči. Noč, vse, kar je vse vem prazen, noč. Že jaz dobu tega človeka je vkrat tega. Gam že dobu, ko gam premikas tu tako, da bo cel mesec zvezde vidi. Ja, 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 neč bom jo nečuje te moje kosti. Kekl. Kral ni več. A pa mi jaz previdel. Pa imaš ti previdel. Kikac. Ar zame je tudi poiskal zdravilo? Kažem zdravil. Za te moje previde. Oh. Za te tvoje previde jaz lahko te prinesem en tabletek zvezdica židova. Židova? Uh-huh. Ko bo to zgled? Da si slepa, ko se, jaz imam tebe ful rada, s to pa nočem, da bi šla stran, ko si tako za noč. Pojdi, greva po kakca. Sam, lepo me vod, da ne bom padla, ko če ne bom pojdu sam v modricah. Pa me kikec namaral. Jesco, zakaj si ti slepa? Zakaj sem jaz slepa? Kaj pa jaz moram? Zakaj pa si ti cepec? Ne vem.
Vem pa, da če ne bi Reva, bi ti sam poiskal zdravilo, ampak ne bi nič rabila kekca. Kje pa je kekec? Ja, kakec se še po tebe iskat? Jaz sem in Bumbar, kekec me išče, jaz sem pa tukaj. Vezim ti vihori. Kakšen kisomlek. Jaz vem, za beli cvet ni je zeli, da ne bi take bolezni pozdravila, kakor je ta. Koga? Kakšna bolezen? Kaj pa zdaj blebetaš? Ah, noč, v planin sem videla mlado dekeljco. Poje, da jo je vesele poslušati. Ta prelepi glas, kar srce ti vzdrh ti, kaj jo poslušaš. A pa je zakaj? Eno mojš dekeljco, si pa moram jaz skoraj misliti. Dečo je slepa in jaz si bom pomagala. Odkrila bom zdravil za njeno s lepoto. Ja, ti boš kaj naredila? Raj meni žgance nared. Nobenih žgancev, boš videl. Najle bom tisti beli cvet naredila kapljce in pa ne. Bojo... Kakšni žgance? Ti boš kaj naredila? Raj žgance nared. Naj ti bo, no. Še danes bom najdela gumbeli cvet, naredila kapljce in jim pomagala. Te kapljce boš ti meni dala, da jih bom jaz prodala. Kaj pa ti je, te kapljce so moja lastnina. Ti boš meni govorila, kako in kaj. Ti bom že pokazal. Ti tako tako sam nad nargejaš in pa sploh ne pomisliš name. Kva da ne? Jaz sam gledam na to, kako bi vam midva lahko se služila, da si bova kupila kakšnega sička in potem bova se poziva okol. Ne se driti name, prav jaz... V redu žvela, kakor normalni mi je. Sploh ti noč ne radiš, kule žvalil. Zaslušla kaj in bova imela kaj knarja, da bova imela boljšo bajto. Delaj saj smiselne stavke, vam pa je žvalil ljubit, zasluž za svoje kože, jaz bom pa svojimi zdravili za se zaslužil. Ne moram, če od tega zlupa od narja. Ne išči zgovor, vas nar, kukor ti ga jaz znam, ti porabiš za pjačo in sploh za druga, kukor za kolege, sploh ne daš. A pa misliš, da jaz neč od svojih kož ne zaslužam, ali kaj? Zaslužaš, jaz zaslužam od svojih kož. Čist ne daš. Jaz ti dam, jaz ti dam vse, kar moram, dam ti za hrano, dam ti za vse ženske zadeve, kaj imaš ti. Kakšne ženske zadeve, ti čist nič ne daš za ženske zadeve. Ja ti kuhaš, pa pereš, za to, kakšno pristačo, pa tudi jaz pa nesem. Sploh ni važen, ti samo itak na svojo rod gejaš. Grrrr!
sem ti odveč, pa pa kar grem. Pomagala bom dekelco, poiskala bom in pomagala, ti se pa ponosim kusil za dnar. Grem. Ne miš s meni, ker sploh ne prijem meni še zdaj. Danci pihto. Bujo je. Bu. Zdavil je. Živio Bog, pomagaj. Mati, mati! Rožle! Jo, pa Janika iz Mojca. Aj važen, deklič. Vem za lepe rdeče jagode, a greš z mano? Ne, kakac mi rekel, da ne smem nikamer s planine hoditi. Ah, vse so čist blisno, kva pa ti je, pa id greva. Psa pa kar tle pust, vse tem jaz svaritem boš vzila, kakor on. No, pa sta doma. Kako je lepo. Zdaj mi boš služila, mame boš ribala, pomagala, mogli boš zelišče sušiti. Jaz hočem domov. Znači, ne greš domov. Služila mi boš. In kar ne jokaj, kaj mi zapojraj. Ne, domov. Thank you.
že doma delaš? Je oče! Ja, kikac me je pripelo, pa pripihti sem bila, pa zdaj šel pa nazaj, po kapljce. Ko pihta, ni benem sprdelbo. Jaz sem na svoje oči videl, da je frdelo, oče. Res je. Kako zdaj, jaz videl ali nis videl? Sem videl, sem bil še gor, na potrišnji sem bil, pa sem dogledal, da je pihta. Beraš le spet trobe zlaš. Pojď pomoč. Franski štrudel pečejo. Okay. Oh, tale ne šrožle. Beno rabo ni. Kaj tvoj se gremo note? Strašeno. Yeah. Oh, hva, jaz sem stovoril. Da pa moč sem konečno videla. Oh. Pari ne bil. Pari nerdi, bre. Pate, mamo, moče se uspelo. Pustme, pihta, pustme, ne, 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 pihta, ne bom več, ne, pustme, a. Z mano všel, pa, pa služil mi už na mest moče. Sam za to, ko se uspelo. Pihta, ne. Ох, teta Pektor, kar se mi jezajte, no? Glej, ruce se sušijo. 10 morjo, zato da jih hitrej. Sprav se dol, pa botlino mi poribaj. Ох, teta Pektor, no? Kaj pa kapljce? Nobenih kapljc, da. Mojca oslepa ostala zaradi tega, ki se je odpelo. Ох, teta Pektor, se vi ste dober človek, no? Dobra punca, no? Vem, da bom dobil kapljce, ne. Kakšne kapljce, Pamš? A šporibal botlino. Tako lepa ti nazaj odgovoriš, kaj? Tako poče. Mača, mača! Kdo pa že spet, mojca? Vidim, vidim! Mojca vid!
zdravi. Kaj zdravijo? Zdaj pa mesto ne zdravijo. Poslušajte, kaj sta?